Svetovni dan čebel je velik slovenski diplomatski dosežek, a hkrati tudi obveznost. Slovenija se je na ta način moralno zavezala k zaščiti čebel in drugih opraševalcev. S tem, da so resolucijo soglasno sprejele vse države sveta, je že narejen prvi revolucionarni korak k aktivni vlogi pri zagotavljanju biotske raznovrstnosti in uspešnejšemu boju proti svetovni lakoti. Svetovna javnost razume projekt Svetovni dan čebel kot en pomemben kamenček v borbi proti svetovni lakoti, ki je v resnici verjetno največji svetovni problem. Namreč po podatkih FAO organizacije je lačno 815 milijonov ljudi, kar je nedostojno in nesprejemljivo. Ker je večina hrane oziroma tretjina hrane odvisna od čebel, torej in opraševalcev, in ker najbolj narašča proizvodnja hrane, ki je povezana z opraševanjem, je seveda potrebno čebele in opraševalce ohraniti in jim omogočiti celo novi razvoj. In temu je namenjen Svetovni dan čebel. Mi smo uspeli z akcijo Svetovni dan čebel združiti vso svetovno javnost. Po več kot 3 letih prizadevanj je slovensko pobudo aktivno podprlo 115 držav iz vsega sveta. In zakaj prav Slovenija? Slovenci smo bili vedno narod čebelarjev. Slovenija se s 5 čebelarji na 1000 prebivalcev uvršča v svetovni vrh, čebelarstvo pa je v Sloveniji pomembna kmetijska dejavnost z dolgo tradicijo. Slovenski čebelarji so v svetu znani po svoji strokovnosti in naprednih čebelarskih tehnologijah ter edinstvenih slovenskih zgodovinskih posebnostih, kot so pobarvane panjske končnice, čebelnjaki, tradicionalni panji in znamenita kranjska čebela. Čebela, predvsem kranjska sivka, ki je avtohtona slovenska podvrsta medonosne čebele in druga najbolj razširjena podvrsta na svetu, je del slovenske narodne identitete. Slovenija je tudi edina država v Evropski uniji, ki je zakonsko zaščitila medonosno čebelo. 20. maj je ravno ta dan, ko se svet mora zavedati, da je čas danes in zdaj, da se ustvari take pogoje, da bodo čebele lahko uspravljale svoje poslanstvo. Treba je zagotoviti pogoje za preživetje čebel, za preživetje ljudi. Temu je namenjen Svetovni dan čebel. Slovensko znanje na področju čebelarstva je izjemno, zanimanje zanj pa se z obeležitvijo Svetovnega dneva čebel spet povečuje. Zato je slovenska vlada ustanovila Slovensko čebelarsko akademijo, ki bo čebelarjem ponudila višjo raven strokovnega znanja. V sami Sloveniji pa imamo sedaj 3 operativne cilje, vsak od njih je težak, vendar ga bomo zmogli. Prvi operativni cilj je vzpostavitev Svetovne čebelarske akademije, ker bomo združili vso znanje, kompetencije, ki jih v Sloveniji imamo, znotraj Kmetijskega inštituta Slovenije in jih kot takšne ponudili vse zainteresirani svetovni javnosti. Drugo vprašanje je, kako biti odlični na 5 področjih znotraj slovenskega čebelarstva. Projekt se pripravlja in ob tem, da smo že sedaj marsikje dobri ali najboljši. V okviru Slovenske čebelarske akademije se bodo organizirala neformalna izobraževanja na področju čebelarstva, ki bodo prvenstveno namenjena tujim državljanom, izvajalcem izobraževanj in ostali zainteresirani javnosti, izvajali pa jih bodo visoko usposobljeni strokovnjaki s praktičnimi izkušnjami. Z namenom ozaveščanja o pomenu čebel in drugih opraševalcev ter njihove ključne vloge za kmetijstvo, okolje in človeštvo nasploh je Slovenija pripravila interaktivno razstavo z naslovom Čebelji svet. Paviljon je bil prvič predstavljen javnosti na sedežu Organizacije Združenih narodov za prehrano in kmetijstvo v času 25. zasedanja Odbora za kmetijstvo septembra 2016. Nato pa je gostoval v številnih prestolnicah po vsem svetu, med drugim na sedežu Evropske komisije v Bruslju, kongresu API-Modije v Istanbulu, na mednarodnem sejmu v Hongkongu in v Združenih narodih v New Yorku. Čebele pa so našle svoje mesto tudi v turistični ponudbi. API turizem je edinstvena potovalna izkušnja, ki združuje tako sprostitev, odkrivanje novih krajev in načina življenja ter narave ter hkrati izobražuje. S tovrstnim turizmom se krepi tudi zavest o odgovornosti do narave. Na zelo privlačen in čuten način približuje Slovenijo kot zdravo destinacijo, kot državo gostoljubnih ljudi, predvsem pa kot domovino odličnih čebelarjev z bogato apikulturo in 100-letnimi čebelarskimi praksami, ki so jih razvili naši čebelarji s svojim nežnim čebelarjenjem.
Filozofija te relativno nove veje turizma sloni na upoštevanju naravnih zakonov. Delovanje in pomen čebel je možno preslikati na delovanje in pomen človeka in njegovo udejanjanje vrednot, kot so pripadnost, organiziranost, delavnost, spoštovanje, harmonija. Če k temu dodamo še trend potovanja v zelene, eko, k zdravju, well-beingu in zadovoljstvu usmerjene destinacije ter vzpon kreativnega turizma, lahko pravično govorimo o celostnem trajnostnem produktu. Api doživetja vključujejo obiske čebelarjev in predstavitve ter pokušine čebeljih pridelkov, kot so medeni likeri in peneča medica, ki se odlično poda kozjemu siru s kostanjevim medom, medene čokoladne praline, medenjaki, osvežilni energetski napitki z zelišči in medom, poživljajoči čaji. Na tipični api turi je možno občudovati arhitekturno tipične čebeljake, ki jih ni moč najti nikjer drugje po svetu, si ogledati čebelarske muzeje, se udeležiti predstavitev življenja in delovanja čebel, predavanj o tem, kako s pomočjo čebeljih pridelkov krepiti in ohranjati zdravje, izdelovanja okrasnih predmetov iz čebeljega voska, poslikave panjskih končnic, izdelave in peke izdelkov iz medenega testa. Glavni namen Svetovnega dne čebel je, da se vsaj ta dan posveti ozaveščanju svetovne javnosti o pomenu čebel in ostalih opraševalcev za človeštvo. Obenem pa je to tudi priložnost za stroko, politiko, gospodarstvo in širšo javnost, da razpravljamo o izzivih ohranjanja čebel in začrtamo konkretne aktivnosti, ki zagotavljajo njihovo preživetje. Slovenija se na prvo praznovanje Svetovnega dne čebel pripravlja zelo zavzeto.